Kobrovski v eni besedi. Odfuk. Poseben. On je drugačen. Kobrovski zmeden. Plešasto, bizarno. Ne moreš v eni besedi pisati. Ruralno fantazmagoričen. Moj zdevk, Kobra mi rečejo. Moje umetniško ime je Kobrovski. Kaj točno od tega sem? Kdo bi vedel? Takole je prav tudi knjiga. Žlica. V riti imam žlico. Z njo bi jedel pico. A je pregloboko. Posod, prijatelj, roko. In mi jo izdri. 1, 2 in 3. Zdaj skupaj bova pico s to srebrno žlico. Pisati sem začel že precej zgodaj. V rosnih otroških letih. Tam kakšen 2., 3. razred. Ko sem bil star 15 let, sem se udeležil neke delavnice na Ptuju, ki jo je vodil Tomaž Šalamun. Takrat sem spoznal nek čist drug svet poezije. Pa sem začel brati Esiha, pa Zajca, pa Šalamuna seveda. No in pisati sem začel takrat drugače. Večkrat sem seveda posnemal tisto, kar sem bral. Potem sem pa mogoče s časom ustvaril nek svoj stil. Mogoče je sprva res težko brati, ampak stil je narejen tako, da bi bralca vodil. Da bere točno tako, kot sem si jaz želel, da bere. Besede so spisane po zlogih in če se ne trudiš prebrati besede za besedo, ampak bereš posamezne zloge, se nekako potem povežejo v stavke. Na tleh si ležala, vsa lepa, zelena. Lepša od tebe bila ni nobena. Kako se zavarovati pred homofobijo? Sem videl Pedra. Spal je. Požokal sem ga s palico. Sem videl Pedra, vstal je. Ponudil mi je malico. Gledam Pedra. Jeva. Da mi svojo kumarco. Vzljubim Pedra. Greva. V mojo novo brunarco. Pri 15 letih sem bil povabljen v Graz. Sem spoznal eno glasbenico. Sem se usedel na vlak. Založili so me s šilingi doma in me poslali v beli svet. Fino je, ko greš nekam daleč v tujino, daleč od tam, iz koder prihajaš. Je dobro, ker lahko pustiš vse za sabo. Lahko v novem kraju, v drugi državi ustvariš neko drugo identiteto zase. Ni pomembno, kaj si bil prej, kaj si bil tam. Važno je, kaj si zdaj, kaj si tukaj. In ker tudi sam sem moški, je že pošteno sram. Nažgite me, mati, nažgite poriti, ker sem posegel po jabolčni piti, brez da bi kaj vprašal vas. Moka, jabolka, sladko, kvas. Ja, moje pesmi, one imajo izvor, one so take, no. One pridejo ven. Včasih sploh ne razmišljam,
v ničemer ali pa razmišljam o nekih čist drugih banalnih zadevah. Pa pol pridem na eno idejo, pa mogoče ena beseda je sprožitelj potem cele pesmi. Kaj pa babica, v bistvu, da je tudi da tepla? Babica pa ne. Z babico so se zelo dobro razumeli. Dostikrat sem jo prijel pod roko, šla sva malo na vrt, med rožice. Jaz sem včasih sama. Pa eden je X, imam napisan, enega pa jaz. Pa za oba igram. Ampak... Ja, pa kdaj zmagaš takrat, ko si sama? Tudi. Prej sem bil vmes 2 leti v Ljubljani, v enem stanovanju. Živel sem s punco, pa s prijateljico, pa s prašičem. Pol je pa tisto stanovanje imelo razne težave. Sicer podgane niso bile toliko težavne, kot je znal biti težaven prašič včasih, ampak so bile pa precej bolj nadležne, pa nismo jih bili toliko navajeni, ne. Pa smo šli drugam. No, po 2 mesecih sreče v tistem lepem novem stanovanju se je pa pojavila gospa Plesen in je rekla, da bo pa zdaj ona tukaj prevladala. V najboljšem primeru bo konec sveta, pa se mi ne bo treba nikoli več seliti. Bomo videli. Za našo, ne? In kako se kaj? Bili slabš ne bilo. Ja, tudi jaz mislim, da slabš ne more biti. O, ja, lahko. Gospa Hrbtenico boste ven dala, pa bo boljše. Pa to je gor dala. Po mojo gor dala. Kombrovski. To pa imajo ponovadi takle, ker pesmi pišejo, kakšen seno, kako se to reče, takle izraz. Psevdonim. Psevdonim, ja. Partizansko ime. To je že kar uredno, Kombrovski. Mogoče moj narodno, da ne bi vsi tle spoznali. Zaradi njegovih pesmi. Ker je bil majhen, je bil tako luštenka punčka. Vsakor so šla na sprehod, vsaka ženska vprašala, ja, punčka, kako pa je tebi ime? Jaz nisem punčka. A ne, ja, pač jih tak. Punčka podoben. Ja, koliko sva star? Jaz nisem star. Je rekel. Nekaj tak. Lejte, mulj zasrat ma usta! Zbrcali so ga in stekli. Žal besede so mu rekli. Hoteli so ga kar pobiti, ker srav iz ust je, ne pa izriti. A veš, drugačnost je drugačne vrste, ne? Ljudje sprejemajo neke vrste drugačnost, pa rataš drugačen, od drugačnih je pa še hujše. Danes kosila se bo tava, a najprej na vrsti je jutranja kava. Mati zavrejo svežo vodo, in hata v čebru nam zlijejo jo. Najprej v čebru okopa se mati, kmalu v njem pridruž se ji ati. Za njima pa sestra in Piki in jaz, babica pa v njem si umije obraz. Smo vsi čisti, oprani in sveži, mat fotru pravi, zdaj